Pozdravljen pri pouku slovenščine. Danes boš tvoril zgodbo o psličicah. V tem si se preizkusil že prejšnji teden. Se spomniš, ko si pripovedoval zgodbo o psliki z naslovom Zimsko veselje? Tokrat pa te čaka naloga malo drugače, kajti pripovedoval boš zgodbo ob nizu sličic, kar pomeni, da bo teh več. Pa si jih poglejva. Sličice imava, ampak poglej, kaj se je zgodilo. Zapihal je veter in jih vse pomešal. Pomagaj mi jih, prosim, urediti v pravilni vrstni red. Ali ti je uspelo? Da vidim, če bo tudi meni. Ta gre na začetek. Ta sem in ta na konec. Tako bo prav. Si jih tudi ti uredil tako? Če si, lahko narediva kljukico. Sedaj pa je tvoja naloga, da opišeš posamezno sličico in tako sestaviš zgodbo. Junaku določi najprej ime. Določi, kje se zgodba dogaja, kdaj se dogaja, kaj se dogaja. Pri tem uporabi svojo domišljijo. Da boš imel pri tem dovolj časa, ustavi posnetek. Si že končal? Verjamem, da si sestavil zanimivo zgodbo. Sedaj, ko imaš vsebino zgodbe, ji določi naslov. Ta naj bo takšen, da bo bralca čim bolj pritegnil k branju. Torej naj bo zanimiv, z vsebino pa se mora povezovati. Ko določiš naslov, odpri zvezek z vmesno črto in ga zapiši vanj. Ko to narediš, lahko to zopet označiva s kljukico. Sedaj pa je tvoja naloga, da pod naslovom zapišeš zgodbo, ki si jo oblikoval v začetku posnetka. Če se ti zdi, da moraš zgodbo še izpiliti, si lahko vzameš za to še čas. Pri zapisu pa je navodilo, da napišeš za vsako sličico vsaj 2 povedi. Naloga ni pretežka. Vem, da zmoreš. Ko končaš z zapisom, te čaka še zadnja naloga. Preveri pravilnost svojega zapisa. Da boš lažje prepoznal kakšno napako, kot je na primer zamenjan vrstni red besed, ponavljanje besede in podobno, preberi svoj zapis večkrat na glas. Tako lažje slišimo, če je treba kaj popraviti. Naloga pri pouku slovenščine je zaključena. Si užival v vlogi pisatelja? Me prav zanima, kaj je nastalo. Zato imej v četrtek ob videoklicu pri sebi zvezek z napisano zgodbo. Vsak bo prišel na vrsto za branje svojega dela. Se že veselim,